Dejan Robnik, po porazu, kakšen je vaš komentar po porazu s 3-0 proti Garmin Šenčurju? Kaj reč, po porazu 3-0, znači, pač moramo prvo kot prvo tudi spred gospodski poraz, čestitati igralcem Šenčurja, so danes bili boljši. Spet se moramo nekaj naučiti iz tega poraza, da smo prišli v en niz negativnih rezultatov, zdaj pa treba pač strniti vse glave gor po naslednjih tekmah, upati na boljš, ker vemo, da smo sposobni in to bomo tudi pokazali v naslednjih tekmah. Dejan, najlepša hvala. Hvala.